No, pa gremo kar tu naprej. Ne, ampak jaz bi se še malce vrnil vseeno na vašo še svežo turnejo. Kakšne spomine vidva prinašata, ker zagotovo vsak najde svoje zgodbe nekje. Je bilo fajn, mislim, po čem si boste najbolj zapomnili? Tako, kot ste že prej, Jan pa Bojan prej rekli, to je po moje tudi moja najljubša turneja do zdaj. Pa velik del tega je bilo to, da smo mogoče mi kot bend od tok nekmu tako neko bolj zrelo energijo imamo. Dali smo par teh turnej že čez in vemo, kako bo potekal, vsi smo bili pomirjeni, ekipa okrog nas je bila tokrat najboljša do zdaj. No, sploh nismo imeli nobene take resne težave, ki se pač v zaporedju tolikih koncertih vedno kaj zgodi, ampak tudi tokrat pač res ni bilo in tudi fani so bili tako. Une prve turneje, ki so bile takoj po Euroviziji, smo bili mogoče vsi tudi malo bolj izčrpani, ker na pol že malo izgoreli. In jaz se pač spomnim samo tega, da smo prišli v kakšno državo, kjer je bila ta euforija še močnejša. Ne? Da tako sem se počutil kar malo tesnobno. Tokrat pa tega ni bilo, ker smo bili spočiti, mi smo res v super tako, v super momentu, igramo bolj kot kadarkoli. Vse se je nekako poklopilo, tako da želim si še več takih turnej in čim prej. Jaz bi sam dodal, mogoče zdaj si mi dal misel, da je bila res, ker to je edina evropska turneja, ki je bila prav turneja, tako da si šel od doma za dalj časa. Predtem je bila tista, ki smo imeli marca, ki je bila naša največja evropska turneja, marca 2024, naša največja evropska turneja, takrat je trajala 1 mesec. Takrat smo bili res toliko zgonjeni, izmatrani. Tisto je bilo dobesedno po celem eurovizijskem letu, ki smo že itak turali potem celo drugo polovico leta, šli takoj v London za 2 meseca delati nov album in takoj potem na turnejo za 1 mesec smo bili toliko zmatrani, pa takrat se mogoče tega jaz nisem toliko zavedal, pač takrat se ti je dogajalo in si šel pač v to. In zdaj, če to jemlješ v kontrastu s tem, kako je bilo zdaj, je pač to nepredstavljivo, koliko je bilo boljše. Mislim, fani so bili tako obakrat vrhunski, sam mi smo bili drugačni. A bi si še enkrat nakopali to, kar se je zgodilo takrat po Liverpoolu, ta ekstrem šus vsega, ker je po mojem tudi telesno vas je po mojem na neki točki načel. Ali je to bilo malo preveč naivno, tako da ste mogoče malce preveč se pahnili v hype? Ja, mislim, pač bilo je sigurno naivno, ampak jaz ne mislim, da je bilo narobe. Jaz mislim, da je najboljša stvar, ki smo jo lahko naredili, to, da smo šli takoj po Euroviziji, 2 tedna potem smo že šli na Irsko igrati, in pol 2 tedna po tistem turneju po Angliji. Bilo je za naše fizično zdravje rahlo nespametno, ampak mislim, da za zdravje našega benda in za to, da izkoristimo, kaj je pač ta Eurovizija nam prinesla, je bila to nujna stvar in mislim, da smo tudi zaradi tega imeli edge nad drugimi, ker smo bili takoj po Euroviziji pripravljeni iti na turnejo. Ker ostali so, se spomnim, oddelali Eurovizijo in so vsi rabili pauzo, so si vzeli par mesecev, pa šele mogoče jeseni ali pa šele naslednje leto evropsko turo vzeli. Mi smo bili pa takoj gasa, gremo, tudi Finsko smo takoj pa skandinavske države delali septembra in si nismo pustili zadihati, kar pač je prineslo na dolgi rok svoje posledice, ampak se mi zdi, da v tistem času je bilo to pravilno. Ful je zabavno, tako primerjati slike, ki gledaš nas na Euroviziji, pa bolj tako leto pa pol kasneje, ker si izgledamo, oziroma saj jaz 5 let starejši, vsi malo podočnjaki, zmatrni. V enem intervjuju, pa ne vem, da kdo od vas je to izjavil, ampak da ste si zadali v bistvu živeti ta rock'n'roll lifestyle, ta super sonični let, pravzaprav, ne mislim, beseda je zelo ključna, ampak a postane malo tečno, ko rock'n'roll lifestyle postane šiht? Ne vem, če. Mislim, ste že na tej točki, mislim, ste še zmeraj zgolj kreativne duše ali delate? Ne, veliko delamo. Meni je v bistvu kar strašljivo, koliko malo recimo časa v letu zapravimo za ustvarjanje glasbe. Mislim, zapravimo, ga lahko namenimo ustvarjanju glasbe in kolikšen del leta porabimo za delanje raznih drugih stvari. Mi smo pač band, ki samega sebe menedžerira, kljub temu, da imamo ekipo okoli sebe, še vedno mi vso recimo strategijo in te velike odločitve sami sprejemamo, kar pomeni, da tudi veliko časa posvetimo temu. Ta del, priznam se dostikrat, mogoče imaš malo občutek, da je kaj služba,
Ampak ta čisti rock and roll, se pravi koncertiranje in ustvarjanje glasbe, pa meni še nikoli ni bil težek ali pa tečen. Tako sam po sebi. Ok, če si bil na turneji en mesec, pa je zadnji koncert mogoče, ali pa predzadnji, se je bilo že malo težko na oder spraviti, ampak tako, ko greš prvič na koncert po dolgem času, to meni nikoli ni delo. Mislim, meni to najhitrejši šiht, mine v bistvu najhitrej možno. Muska pa tudi, se mi zdi, da smo zdaj tudi v takem momentu, kjer hitro gre naš nov single, smo v mesecu pa pol, v 2 mesecih ga skrb spravili, kar že dolg časa se mi zdi, da nismo, tako da bi en komad tako hiter se zgodil. En dokaz tega je, da si po mojem že zadnje 3 tedne vsi govorimo, kakšno življenje imamo, kakšen najlepši poklic na svetu. No. Je res, mene je tako sploh v kontrastu z mojimi prijatelji, ki so zdaj vsi magistrirali in zdaj delajo službe in tako, pač neke 9 to 5 resnejše službe. Mi je kar čudno, da se tako jih čez teden tako pokličem, ja, bi se kaj dobil popoldne in tako, ja, ne moram jutri v službo, ali pa če se menimo za dopuste, ker naenkrat morajo oni šefa vprašati, če lahko prej dan vzame. Jaz o teh stvarih sploh ne razmišljam in v takih situacijah sem pol toliko hvaležen, da smo v bistvu sami svoji šefi in nekako bolj krojimo sami svojo usodo in lahko pač bolj svobodno živimo zaradi tega. Koliko vajnega življenja je podrejenega v bistvu Joker Auto? 100%. Definitivno. Mislim. To je kar naporna pozicija. Ne? Videla sta zmeraj Kris in Nace, a si kdaj želita ne biti Kris in Nace? Ne. Mislim, če se odločiš biti glasbenik, je to nekaj, kar pride do tebe, ne moreš. Ni to nekaj, kar bi hotel ugasniti. To me zdaj spomne na naš bivši PR agent, nam je vedno govoril v trenutkih, kadar so nekaj dal početi, kakšne medijske aktivnosti ali pa kaj tasga je bil tako. Nam je vedno opomnil, da smo mi hoteli biti zvezde in da ne imamo to v mislih, ko gremo naslednjo stvar delati. A je zelo drugače, kot ste pričakovali? Pa iskreno, jaz nisem nič pričakoval, nisem sanjal niti kaj to življenje bo. Je pa res, da nikoli ne veš, ne moreš se pripraviti na to. Jaz mislim, da lahko zdaj 2 uri govorimo o tem, kako naše življenje izgleda, kaj počnemo vsak dan, s čim se vse treba ukvarjati, ampak še kar imam občutek, da noben ne bo razumel, dokler se mu pač tega ne zgodi in se ne boš mogel adekvatno pripraviti. Jaz sem imel celo doma pač že glasbenika, očeta, ki me je probal malo, ki mi je dal vpogled v to, kako pač ta svet deluje, pa še kar sem bil nad 90% stvari, ki so nas doletele, presenečen. Tvoj oče Gušti je imel, mislim, da lani letos obletnica, ne? Lani 40 let. 40 let. Ustvarjanja glasbe. A si predstavljaš, da še 30 let počneš to? Ja, iskreno ne znam toliko naprej razmišljati. Jaz razmišljam, kaj bomo naslednje let, pa mogoče eno leto zatem, ostalo pa še pride. Ampak definitivno si želim ustvarjati glasbo naprej, želim se družiti s temi fanti. Ampak mi je pa, moram reči, kar čudna misel ob tem, da si predstavljam nas po 30 let kariere stati na odru. To mi je tako, a si predstavljaš sebe, ki si 50 let na odru, pa da nekaj skačeš, pa rock and roll. Tako kot cene, poskakaj. Ja, mislim, pa sej več. Pa sej, če pogledaš vse te legendarne slovenske bende, se da, Bigfoot, Mama, Siddharta, še starejše izvajalce, ki še vedno nastopajo, ampak jaz pač ne vem, mogoče se sam ne morem sprijazniti z našim staranjem ali nekaj. Jaz mislim, da takrat pa tudi malo podoživljaš vso to mladost, ki greš na oder. Tako z vsem temi starejšimi glasbeniki, ki se srečaš, pa tako vidiš, koliko so ne vem, mladostni, tako nekako so, tudi če je nek glasbenik isto star, kot moj oče, so si ful bliže po temah, po tako, ne znam pisati. Jaz ne vidim težave v letih. Pa, I guess, da te tudi pol novi, mlajši glasbeniki ti dajo pol še ta. Ja, veš, mislim, nas so vedno ful lepo sprejeli vsi starejši in uveljavljeni slovenski glasbeniki, tudi tuji.
Ampak se mi zdi, da ne vem, ko pride ta nova generacija, to da energije tudi te starejši generaciji in se zaradi tega pol ful radi družijo med enim drugim. Tako da, ko bomo stari, čakam, da pride ta novi val, da še nas gor boostne. Kaj pa po človeški plati, ne zdaj uskladiti enih 5 univerzumov, moških univerzumov, pa vemo, kaj to pomeni, v eno življenje, pravzaprav, ki ga živite skupaj v isti smeri. A ste se kaj razdelili funkcije po človeški plati? Kdo je tisti, ki gladi spore? Slutim, da zagotovo pride do kakšnega kreša, kdaj pride v zakon, kaj šele v firmi. Seveda pride, ampak pride. Ma nek vsak svojo vlogo. No, tako mene vedno fantje izpostavijo, da sem ti človek v bendu, ki začuti, kdo je v momentu slabe volje, pa prijem pole, Kris, kvaj narobe, pa Kris reče, daj nekaj mi težiti. Jaz tako v redu, ok, nekaj ga ful moram ga še enkrat vprašati. In ga tretjič vprašam, je pol čiznori in pol vem, da je nekaj res bed in pol počakam, da se miri in pol mu... Pa itak na koncu poveš. Ja. No. Ne, nacija je res... Ne vem, če je en lik tak, ki gledi spore, ampak najbližje temu je siguren nacija. Nacija je kateremu se mi zdi, da se marsikjer od nas najlažje zaupa glede svojega dejanskega čustvenega stanja in z nacetom je tudi človek, ki prvi pokaže interes za to, kako dejansko si oziroma pač je tam zate, ko ga rabiš na prvo mesto. Ne, da ostali niso, ampak nacija je tak hišni terapeut. Eno tako lepivo si zalije vse razpoglede, ne? Zalijo, točen tako, nacija je vse obsegajoč. Bom krvajo, pa še kaj vid, po mojem boste videla zglebetala. A imate kaj zvezdniških kapric? Ne vem, a veš, J-Lo hoče imeti, ne vem, bele lilije v garderobi, pol nekdo hoče imeti določen parfum v garderobi, potem ne vem, kaj vse je z WC-ji, a veš, ne vem. Ker po mojem niste več čist nedolžni, no? In povsem nezahtevni. Iskreno, ne vem, če imamo kaj res tazga. Mislim, ne vem, če je to toliko zvezdništvo, ampak radi imamo, da niso pice glavna stvar za jesti v backstageu, ampak da je neka bolj normalna hrana, nekaj bolj tako zdravega, ampak zato se lahko zahvalimo na prvem mestu našemu nacetu, ki je brez glutenc in posledično nam ne morejo sam pic servirati. Ne vem, aj kaj tazga jaz. Či. Aha. Ja, to je del. Za Jureta. Ja. Čak, a jih morajo pripraviti? Ne, 2 škatlice cigaret sta na Rideru. No. To je neka taka stvar, da vemo, da so prebrali Rider. Če vidiš, da je škatlici čikov na mizi, pol veš, da so vse zrihali. Vse štima. Ker mislim, da samo alkohol pripravili, pa noben se ni dotaknil, sam da povem, tako da ne vem. Sem li hotel reči, mi imamo tako v bistvu res zdrav Rider, neke ginger shote, vitaminske vode, cereal bare, grozdje, sadje na splošno. Pač tako, če bi prišel v naš backstage, ne vem, če bi Nastja not postavil, oziroma nek rock band. Nas bi, rock band pa ne. Tako. Da se še z vama za konec malo obletnice prihajajoče dotaknem. In tako bomo še vse povedali, kje bo, kaj bo. Koliko sta si pa zdaj videla všeč po 10 letih? Pa se ne vem, nista zdaj vseh 10, da nacija, ti si v bistvu še vedno mladiček v ekipi, ne? Ja. Ampak po vsej tej vožnji, po teh 1000 kilometrih, ki ste jih naredili in duševno, in fizično, sta si všeč? Sta takšni zvezdi, kot sta si želela biti? Jaz mislim, da ima vsak človek lahko nekaj boljš na sebi, ali pa kako bi si bil všeč, ampak jaz sem zelo vesel v svoji koži in zadovoljen. To je po mojem nekaj, kar tudi prije po moje z leti, ne, glede na to. Da so najstarejši bend, mogoče najbolj to čutim. Ne vem, jaz trenutno se odlično počutim v svoji koži. Mogoče se lani nisem toliko, ker je bil vsta burnout, je malo težka beseda, ampak tako vsta, ker se je zvalila vsa ta emocionalna kepa na nas po Euroviziji. Ampak se mi zdi, da letos smo v tako dobri formi, da če ne bi vseh 5 bilo super, trenutno bi sigurno čutili to, zdaj se pa pač naša kepa tako dobro vali naprej, da moram reči, da je odlično. Ste našla svojo najljubšo obliko psihoterapije? A veš, estradnik je kanal, ne, za vas možen pritisk pričakovanja, bullshit, vse kar obstaja, ne? S čem se celita?
Polnita, hranita. Meni je to Laufanje. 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 Tek mi je neka stvar. Jaz sem najbolj smešen jogger na svetu. Jaz laufam po noč, takrat, ko me noben ne gleda. Ampak mi je vedno tak nek moment, slušalke v šesa, neka muzika, soundtrack tistega teka in čez Ljubljano po noči je tako neki v glavi, kaj imam za nares, kaj bom, to smo dobro naredili. Kakšne barve pajkice imaš za pozimi? Črne. All black, ne. Ni čevlje imam fluorescenčno zelene. Aha, tako da te vidijo avti. Točen to. Ki si predstavljam, če je čista tema na ulici, sam tvoje zelene čevelče, vidiš, kako lapajo proti tebi. Kris, kaj narediš, da ne eksplodiraš? Je to Ja, kar mene ful polni je, jaz ful rad potujem in tudi kadar smo oddelali enomesečno turnejo, jaz z največjim veseljem naslednji dan stopim na letalo in pač pobegnem nekam, tako da jaz zelo rad čez leto si vzamem kakšen vikend ali pa kakšen teden parkrat na let, da nekam grem. Te stvari mene zelo resetajo in rechargeajo. Tudi kadar s fanti skupaj nekam potujemo, ne za koncerte, je tak dober recharge moment. Drugač pa, se mi zdi, da to za nas vse velja, to je in fizični in mentalni reset, je pa razni wellnessi, savnice, bazenčki, kadar imamo hotel, v katerem se da v kakšno savno, se skoraj vedno vsi srečamo, spodaj v finski savni ponavad, se mi zdi, da je to kar dobra praksa za mentalno zdravje. Znam kup ljudi, ki bi se ful z vami srečala v katerikoli savni. Draga moja, najlepša hvala, Hvala ste tebi. malo premešali.